Pozdravljeni. 1 uro naj bi bil tukaj z vami. To je v bistvu zelo malo časa, glede na to, da vam moram predstaviti 21 dni mojega življenja. Torej, hvala za predstavitev. Sicer ime, priimek za takole potovanje sploh ni pomembna zadeva. Mogoče je malo bolj pomembno to, da sem sladkorni bolnik, dajem si inzulin, v bistvu 4-krat na dan. Leta 2005 sem preživel lažjo obliko možganske kapi. In tudi te stvari niso pomembne. Povedal sem jih samo zato, da vam dopovem, da neka bolezen ni ovira za iti na pot. To je samo izgovor, ki ga je treba premagati in je treba temu primerno se obnašati in pripraviti. To je pa tudi vse. Nikakor pa zaradi tega ne odložiti potovanja na nikoli. Toliko v tem. Važna je želja. In meni se vsako toliko časa rodi kakšna želja, kam iti, in letos se mi je rodila želja za Moldavijo. No, do Moldavije ne prideš kar tako, se je treba malo potruditi, in potem, ko sem bil že malo v zagonu, sem nadaljeval še do Ukrajine. Tole je tista pot, ki sem jo splaniral. Zdaj, plan poti treba narediti. Takole sem naplaniral. Narediti je treba zato, da se ne zgubimo. Sicer vam moram povedati, da se tudi s planom poti lahko zgubimo, ampak se brez plana zgubimo bolj zanesljivo. Zdaj, kje si, kam boš šel, kako boš, kje se boš gibal, to so bila vprašanja, ki so me spraševali vsi, preden sem šel na pot. In ker sem se vsem naveličal odgovarjati, in to vsakokrat posebej, sem si umislil sledenje. To je en programček na telefonu, ki na server pošilja podatke, kje se trenutno nahajaš, in na ta način se izrisuje pot. To je pa tale pot. Ja, evo, kot vidite, kako sem potoval, ne? Hrvaška, Bosna in Hercegovina, Črna Gora, Albanija, Makedonija, Bolgarija, Romunija, Moldavija, še malo gor v Ukrajino, nazaj Romunija, pol pa Srbija, pa domov. Tamle boste videli, iz Đerda pa do doma je ena sama ravna črta. Tam sem pač sledenje izključil, pa sem ga potem na meji s Hrvaško pozabil nazaj vključiti, preprosto zaradi tega, ker je data prenos v Srbiji bil zame čist preveč drag. Razen tega, Srbija ni bila neki moj cilj, kamor bi se moral posebej izkazati, kje po kateri poti sem šel. Tudi druge nekatere države so več ali manj bile tranzit, to bomo tlele videli. Če pogledate tiste male zelene oznake s črno piko na sredini, to so kraji, kamor je bilo nekaj malega zanimivega, bi rekel, čeprav je bilo zelo zanimivo, ampak v tem predavanju bo taka pika zavzela eno fotografijo, pa dve, mogoče stavek. Tisto, kar vam hočem malo bolj predstaviti, predstavljajo tiste zelene pike s rdečim centrom, in ker časa ni, ne vem strašno koliko, hitimo dalje. Tole je klasična razglednica iz katerega mesta? Jajce, ne? Ja, to je pač naše, vsaj za nas, ne, zgodovinsko mesto, ne, zato smo bili včasih v tem zosu tudi mi, ne. Tam je bilo zasedanje česa? Avnoja, drugo zasedanje Avnoja. A kdo ve, kaj Avnoj pomeni? Antifašistično vijeće narodnog oslobođenja Jugoslavije. To je bilo pa zdaj tako slišati, kot v starih jugoslovanskih filmih, ne? Dobro je, gremo dalje. Naslednja taka zadeva, ki je tudi iz zgodovine nekdanje Jugoslavije, je Titov bunker v Konicu. Namenjen je bil temu, da bi Tito in cirka 350 njegovih najožjih sodelavcev lahko preživel atomsko vojno.
bunker je lahko zaščitil ljudi pred napadom 25 atomske bombe. To se v današnjem svetu, ko so atomske bombe vse krepko večje, sliši že kar malo ironično in smešno, ampak takrat je tako bilo. Za ta bunker so porabili 4,6 milijarde ameriških dolarjev denarja. Velik absurd, ki nikoli ni nobenemu služil, edin slabše smo živeli zaradi tega. Je bilo pa to včasih tihi ponos nekdanje JLA. Več kot ta vojaški projekt je stal samo še projekt 505, to je letališče Željava, to je pri Bihaću. Ta je stal 8 milijard ameriških dolarjev. No, o tem mogoče kdaj drugič kakšno drugo predavanje, mi hitimo tle dalje. Tole je pa 16 km stran od Foče, še vedno v Bosni, izjemen naravni pojav erozije. Tele zadeve nastanejo tako, če boste videli na vrh tiste kape, malo bolj pogledajte, boste videli, tam so drobni kamenčki in kamni, spodaj pa ilovca. In zdaj deževje pač povzroča erozijo ilovce in tam, kjer ni zaščitena s ostalimi kamninami, tam jo voda spere, tam, kjer pa je, pa nastanejo takile zanimivi pojavi. Evo, tega je. Izjemno je lepo. Poznana sta še dva nahajališča takih, ena je v Dolomitih, ena je nekje v Srbiji. Oboje me še čaka. Upam, da tudi vas, ker to je res zanimivo. Tlele do tega seveda vodi makadamska pot. Naj vas potolažim, je varna. Namreč, ko govorimo v Bosni in Hercegovini, treba vedeti, da je v Bosni in Hercegovini še vedno zelo dosti minskih polj in se načeloma makadamskih poti izogibamo, no, ampak tale je pa varna. Gremo naprej. Iz Bosne sem potoval naprej v Črnogoro po dolini reke Pive. Pogledi tam so taki, da vam povem, da celo Photoshop zardi, ker takih barv ne more narediti, kot jih tam lahko vidiš. Evo, druga taka. No, tudi to smo bili več ali manj samo mimo in prispeli smo v Albanijo, spali smo v kraju Castle of the Cruja. To naj bi bila taka malo bolj eminenten kraj, tudi spanje ni bilo poceni. Castle pomeni, da smo bili na gradu, nismo bili kot graščaki, smo bili bolj kot podložniki. Drugače pa tole je čudovit pogled z tega gradu. Panoramska slika je sestavljena iz 16 sličic v Photoshopu skupaj. Pogled je res čudovit. Malo manj čudovit je bil pogled na naše noge, ker smo ugotovili, da so nas popikale bolhe. Albanija. Prejle sem se s temi bolhami malo dotaknil čisto take osebno intimne kulture. Zdajle se bom dotaknil ene druge kulture. Tole je njihova cesta. Ne, tole je moja sopotnica. Ne, to je njihova cesta. Ne, pa nisem ženski odrezal nog. Samo 1 meter predalec stoji. Če bi bila meter bliže, bi bile tudi noge. Tereni, ki so tam, so taki, da se podajajo. Oni, kar se vidi tam po zidu, oni pa cesto popravijo tako do tisto razpoko, ki je nastala, namečijo nov asfalt in to je to. In če tlele predrvi z avtom 40-50, gre podvozje k vragu. Zato je treba biti izjemno pazljiv. In takih, bom rekel, kulturnih razlik, kaj je še uporabno, pa kaj ni, je tam kar nekaj. Recimo tale. Jaz sem pač mislil, joj, opuščena brv, koliko je lepa, postavil sem lepo stojalo, fotoaparat in sem naredil kar nekaj zanimivih slik, ampak pot kliče dalje, plan poti je itak takšen, da se ga ne moreš držati in ga zgrešiš. Kljub temu smo to poskušali in jaz hitro pospravljam fotoaparat in vse noter
prideta tam dva domačina in meni ništa, tebi ništa, lepo prečkata tole brv, kot da to ni nič takega, ne. Naprej, Makedonija, Tetovo, tam smo prespali. Mimogrede tako na hitro, videl sem, kako izgleda tetovski fižol in tisto, kar dobiste tle na tržnici za tetovski fižol, pozabite, tisti ni tetovski fižol, nategnili so vas. Tetovski fižol je bistveno bolj velik in je zelo, zelo ploščat. V Tetovu sem slikal tole, kar je na sliki. Tole je džamija, ena bolj znamenitih džamij. Ja, imenuje se pisana džamija. Ugibate lahko, zakaj. Ja, vidite, koliko je pisana. Tle pač te barve niso zelo izrazite, ampak ponovadi njihove džamije na zunaj niso tako pisane, ne. Ok, potem bom to kar preskočil. Celo Bolgarijo bom preskočil, zaradi tega, ker nam je služila zgolj sam kot tranzit. In pristal sem v Romuniji. Tako, zbudili smo se malo pred 7. In sončni vzhod je bil takle. Kdaj smo se v resnici zbudili? Malo pred 6. Vmes imamo časovni pas. Ja? Ampak nič ne pomaga. Tudi sonce ostane prej. To pomeni, da sem bil prekrajšan za kakšno uro počitka in glede na to, kakšni napori so me čakali, je to kar hudo. Naslednja zadeva so pa ene zelo zanimive stvari. Če ste kdajkoli hodili po Romuniji, tega ne smeste spustiti, ker drugače niste bili v Romuniji. Vulkani Noroisi Paklele Mari je eno nahajališče in Paklele Mici je drugo nahajališče. Ja, v bistvu so to mini vulkančki. Pravi, čisto te pravi vulkani. Kaj bruhajo? Ne bruhajo lave. Tudi to, kar bruhajo, ni vroče, čeprav se lahko v temu zelo dobro opečete. No, takole, moja sopotnica preverja, če je tole blato, ki ga bruhajo vulkani in ki se po nekaj dneh strdi varno, če se da iti. Ja, na površini je varno, površina tudi razpoka, ker pač vlaga izklopi, trda snov se stisne skupaj, ampak pod površino je pa lahko še mehko in se ti tja noter udre. In tako se je neparkrat udrlo in sva zbrala drugo pot, ampak tole udiranje v to blato je drago plačala. Bom povedal kasneje. Evo, tole blato polzi po pobočju. Tle se ga vidi malo bolj. Turisti so nas že prehiteli. Kljub temu, da sva bila zelo zgodna, ne, in jaz načeloma ne maram gužve s turisti, tako da smo počakali. Ne čist, no, to je en takšen mini vulkanček, ki bruha to vulkansko blato. Ven prihaja seveda tudi tekočina. Namensko nisem rekel voda. Zakaj? Ja, je voda, ampak kaj žene to vodo ven? Razni plini, v katerih je med ostalim tudi žveplo. Kdo je dober v kemiji? Kaj rata z vode pa žvepla? Ja, žveplena kislina, ne? No, in jaz sem tam nekje uspel prebrati in sem si potem zvečer čevlje namazal s tekočim milom, a kolegica pa ne. Ta 4. dan je že kupila druge, ker so razpadli. Evo, takole naprej gremo pogledati to. Zdaj boste pa zelo pozorni. Zato, da sem tole poslikal, sem moral postaviti stojalo s fotoaparatom, da se fotoaparat ni premaknil. Plini, ki izhajajo ven, v tem blatu naredijo takle mehur, kot ga vidite tam, ne? In ko je mehur prevelik, da bi ga to blato držalo, poči, naredi tako blb, ne? Hop, hop. Ja? No, tale slika se mi je res posrečila. Tale mehur tlele je v začetni fazi razpadanja. A vidite, luknje so že vse posod, ampak mehur še zmer stoji. Zdaj, ko bo tisti plin šel ven, se bo pa sesul dol. No, tole pa ena od slik, ki so jih potem drugi turisti, pa moja sopotnica, smo kar nekaj časa izgubili, no, da bi ponovili to sliko, pa jo nismo. Na njej je namreč en mehur, ki je v nastajanju, pa en mehur, ki
ki razpada. Evo, spet takole mali vulkančki. Nekje dobi človek občutek, da sploh ni na tem planetu, da je nekje drugje, ker je svet tako zelo drugačen. No, torej, sliko ste mogoče že videli, ki je na internetu, ker sem jo tudi objavil. Tlele, za to sliko je ena zgodba. In sicer zgodba človeka, ki je zdrsnil. Meni je bilo namreč izjemno nerodno, da bi tega človeka, ki je na levi strani padel, pljusknil v eno tako večjo blatno lužo, slikal, mogoče tudi ne bilo higienično in sem potem sramežljivo obrnil fotoaparat proč in sem posnel samo zdrs njegov, ampak tisto blato na levi strani, tam, ki je razlito, tisto blato je pa zbežalo pred tem človekom, ki je pljusknil v tisto zadevo. Evo. Potem so tam prišli kao neka enota prve pomoči, pa so ga kar s brizgo gasilno, so ga celega spirali tam. No. Evo, še teh vulkančkov, to je ena od takih točk, ki sem rekel, da jim bom posvetil več pozornosti, ker je res zanimiva. Evo, to sliko sem naredil tako, da se v ozadju vidi zemeljsko pokrajino, ker okolje tam je vse prej, sam ni podobno neki pokrajini na zemlji. Ne? Evo, zdaj, če zgornji del slike odrežete, boste rekli, se res, odkje pa to pravzaprav je, ne? Z katerega planeta. Evo, a veste, kaj pa to? Evo, upam, da ste tam malo nasmejali. To so pa vulkanski joški. Tako dva taka mehurja, ne? To je bilo kar nekaj doživljanja v teh krajih. Zdaj, ta vulkanski pesek, ki ga nanašajo te vulkančki ven, se tekom let pač nanese v slojih in začne potem počasi razpadati. Tole, kar tle vidite, je staro nekje okrog 450 let in tam se vidi na posameznih delih je že rastlinje. Vmes tako po teh kanjončkih pride pa nov pesek, ki ga spet prepelje tok, ne? In to se tako nalaga v tej hecni pokrajini. Evo, tle spet ena taka slika, da se vidi, da je to na tem svetu, na tem planetu, ne pa nekje drugje. In posrečilo se mi je, da sem en tako ogromen mehur še tam ujel v unem jezeru blata. No, niso vsi vulkančki taki, da je kot neka banja, potem v tej banji brbota. Nekateri so tudi taki, ki imajo bolj gosto blato in potem dejansko rata ta oblika, vulkanska oblika. No in jaz sem imel malo sreče, malo sem pa tudi bil zvit, da sem ujel trenutek, ko je tak vulkan bruhnil blato in tamle gor se vidi to blato, ki leži, mislim, ki je nekako v zraku, ki je izbruheno. Tole sicer ne zgleda, ampak je slika, no, je precej daleč. Računa se, da je okrog 40 kg tega blata, ki ga v eni rundi bruhne ven. Konc z vulkani, gremo dalje. Delta Donave. Mi smo žal prišli v delto Donave v napačnem času. Potovanje, ki sem ga naredil, je bilo med 14. septembrom in med 24. septembrom in 14. oktobrom. In v delto Donave smo prišli, ko je v delti v bistvu najmanj življenja. Kljub temu sem uspel posneti kar nekaj ptic. Tudi kar nekaj ribičev. Zdaj, čolnar nam je rekel tako, joj, jaz vam nič ne obljubim, jaz vam ne morem obljubiti, da boste kaj videli, čist nas je prestrašil. In potem kaj? Slikali smo tega leba, vsak leb, ki je bil v preletu, sem ga poskušal slikati. Zdaj, to ni tako zelo enostavno, kot se sliši, zaradi tega, ker tam smo morali imeti varnostne jopiče, imeli smo nekaj utopitev
in so potem je država z odlokom poskrbela, da bo varnost večja. Vsak turist mora imeti varnostni jopič, če ne se ga kaznuje, cirka 300 € kazni. Torej, mi smo sedeli v čolnu, oblečeni v ta varnostni jopič, kar je pomenilo, da sem zgledal približno tako kot en človek v enem takem malo večjem sočku, dve roki so štrčale ven in zdaj ti drži fotoaparat, sledi v čolni. Čoln se giblje, ptič pa leti. Kaj manual fokus, zato da bi sigurno zadev, ker avtomatski je prepočasen. Ja, malo morgen, še dobro, da sem držal fotoaparat v roki. Temperature so bile tam okrog 10 stopinj Celzija, ampak ko nas čoln skozi te kanale pelje malo hitreje, da bi prišli tja, kamor je zanimivo, zna biti ob vodni površini sami zelo, zelo hladno in ratijo prsti zelo hitro trdi. Kljub temu sem posnel nekaj dobrih slik, ampak procent škarta je bil pa neverjetno velik, takih, ki sem kar zbrisal glede na ostale pogoje, ampak če je bil pa ptič takole na neki veji, na nekem podrtem drevesu, potem je ostalo samo še gibanje čolna in si lahko nekako vsaj približno rekel, aha, čez toliko časa bomo toliko daleč, pa si nastavil, evo, pa so ratele takele slike. Kdo ve, a je vzletel ali pristaja? Ja, vzletel je, vzletel. Ustrašil nas je, pa je pobegnil še enkrat v zraku. V glavnem, tle bo kar nekaj ptic, takih in drugačnih, kljub temu, da čas ni bil najbolj primeren. Delta Donave je po življenju najbolj bogata delta v Evropi sploh. Je druga največja delta v Evropi, ampak turistično za si ogledati je najbolj zanimiva. Tako da, če boste kdaj šli po Romuniji, je to ena od obveznih točk, na katerih se morate ustaviti, če hočete kaj doživeti. S tem, da mi smo se v tem kraju znašli v napačnem času, v jesenskem času, ko je ptičev najmanj. V delto Donave treba prijeti maja meseca, konec maja meseca, začetek junija, ko recimo drugič gnezdijo ptiči, ker v enem določenem trenutku sem jaz slikal odseve dreves v vodnih površinah, pa mi je čolnar rekel, ja, prav maja meseca pa tega sigurno ne bi mogel slikati, ne? In jaz ves šokiran, zakaj ne? Pravi, zato, ker so tle sami ptiči. Zelo na kratko je povedal in moja misel v glavi je bila tudi zelo kratka. Moram priti maja meseca. No, tale slika, to je pa mičkena sleparija. Tlele mečemo s čolna ptičem suh kruh in zato jih je toliko na enem mestu. Evo, tle imamo še nekaj lebodov. Te so sicer nam, bom rekel, bolj poznani, pa niso tako atraktivni. No, tlele imamo par kormoranov, ki vzletajo. Prej smo bili pri ribičih. Se pravi, delta Donave je tudi bogata z ribami. Ribiči od celotnega izplena rib, kolikor jih se izpleni v delte Donave, vsaj računajo tako, poberejo komaj da 1%, še to niso čisto sigurni, ali je cel procent. Kormoran je tisti, ki v delti Donave dnevno poje preko 20 kg rib. Na srečo ta podatek ni tako zelo strašljiv, kot se ga vidi. Prebavni trakt kormorana je takšen, da večino tega izloči neprebavljenega. In potem to služi kot hrana drugim ribam, drugim živalim, drugim pticam. V naravi se nič ne vrže proč, vse je zelo dobro izkoriščeno in se to okrog vrti. Evo, drug način lovljenja rib, pa zraven še kakšen ptič. O, kaj pa je tole? Je kdo prepoznal ptiče? Kako? Pelikani so, ja. Evo, tlele se jih vidi malo bolj. To, da sem dobil takole sliko
Zato je poskrbel čolnar, oni se tudi dajo malo s turizmom in je predtem, ko smo šli daleč okrog, je tam pustil na enem zabitem drogu en dežnik zaprt. In ko smo prišli k tem pelikanom, je daljinsko odprl ta dežnik in vsi pelikani so se, kot bi rekel, 1, 2, 3 obrnili v tisto smer in se nam takole nastavili. Seveda to je par sekund, ne, potem so se pa spet obrnili, precej bolj random, ampak evo, uspelo mi narediti takole slikco. Tole, kar pa tle vidite, je pa zelo zanimiva zadeva in sicer mladič od pelikana. Tale je tretje gnezdo in večinoma to tretje gnezdo večinoma ne preživijo. Ampak tale očitno bo. Je črne barve. Mladiči pelikanov so zanimivo črni in pelikani so izrazito jadni ptiči. Ni pomembno, čigav je tale mladič, ampak tega mladiča ščitijo vsi pelikani v jati. In to, da sem ga slikal, sem pravzaprav imel izjemno srečo, na vseh ostalih slikah ga namreč ni, ker ga zakrivajo tako ali drugače druge ptice. Evo, tudi tlele je, ne? Samo so ga tako skrili, da pač ni videti. Ja. Tisto tam, ki leti, je kormoran, ni pelikan. Evo. Takole pelikan vzleti. Še pelikanov, ki so tako zelo zanimivi ptiči. A je že kdo v živo videl pelikana? Vsi ste morali tudi delati to donove. No, tale slika je pristala v setu teh slik, zato da vam povem, da ni nič posebnega. Nekdo bo rekel, wow, glej, kaj mu je uspelo, slikal je ptiča, ko je ravno krila razprl, ne? Pa ni res. Kormorani so namreč ptiči, ki so narejeni malo drugače kot drugi ptiči. V njihovih perotih je precej manj zraka kot pri drugih pticah in ga lahko tudi stisnejo ven. In ravno zato so tako dobri lovci na ribe, ker se zaradi manj zraka med perjem lahko potapljajo globje, dlje in lahko plavajo pod vodo za ribami. Ampak, potem, ko se najejo, potem si pa sušijo tole perje tako, da razprejo krila in se nastavljajo soncu. In tale kormoran je tam imel tole razprta krila, mi smo prišli, pa smo odšli s čolnom že naprej, pa oni še zmer bil tako, ne, tako da to ni neka slika, lih takrat ga je ujel, ne, ampak je to kar fiksen objekt tam. Evo, labod v družbi zelo dosti rac, bela čaplja, en tak mali raček, siva čaplja, ta siva čaplja prije tudi pri nas, se jo da videti tudi pri nas. Tega ptiča sem pokazal že zelo dostim ljudem, pa nihče ne ve, kaj je to za en ptič. Meni je deloval tako ubogo prestrašeno, tam je čepel in nikamor ni te ujeti in je bil krasen objekt za ga slikati, ne. Kdo ve, kateri ptiček je tole? Kako? Vodomec je, ja. Čestitam. Vodomca je zelo težko slikati, ker je izredno plašen ptič. Se sicer zmeri zadržuje tam na neki razalji okrog človeka, ampak ponavadi vidiš samo eno tako zlato, modro črto, kamor leti. No, jaz sem ga uspel ujeti takole, slika ni najboljša, ampak je edina taka, na kateri je vodomc, pa da ni, ne vem, veja ali pa listi od kakšnega drevesa pred njim ali kaj. Drugač pa galebov je bilo pa dovolj. Tisti na začetnih strah, ki smo jih s fotoaparatom lovili po zraku, je bil čisto odveč. Kljub temu mi ne da mira. Maja meseca bo treba tja. Evo, tale se uči hoditi. Ja.
No, to je pa tista slika, za katero je rekel Čevnar, da to pa jaz ne bi mogel slikati maja meseca. Tako. Gremo dalje. Moldavija. Tole je prva fotografija, ki sem jo naredil v Moldaviji. Nič niso komplicirali. Prej smo imeli vse sort pogovorov po internetu, ne vem, kaj še vse, mene so ful prestrašili, kako me bojo oropali, okradli, kaj vse bojo z mene v Moldaviji naredili, kako mi bodo ne vem kaj cariniki naredili. Nazadnje v Moldavijo smo prišli tako, da smo carinikom pokazali osebno izkaznico, ki jo pravzaprav niti niso hteli videti, so sam z roko pomahali naprej, pa smo šli. Tale grafit mi je bil zanimiv, predvsem zato, ker je slabih 100 metrov proč od meje, kar ni najbolj običajno, in sem ga pač poslikal. Po kakšnih 500 metrih sem naletel na eno tako zelo zanimivo oviro, in če vi mislite, da tole ni ovira, potem se preklemano varate. Prepuditi takole jato gosi, zato da se boš peljal naprej, se ne da. Ne vem, po moje bi se prej pustile povoziti, ampak to ne bi. Sem pač stopil ven, najprej sem jih slikal, pa sem jih hotel pa odgnati. Rezultat? Ja, bežal sem, ko sneta skjera v avto, pa mislim, da se mi še zdaj pozna vsaj en ta njihov ugriz oziroma uščip. Ene 3-4 so me tako konkretno uščipali, tako da na enem mestu do krvi. Tako da so takimi živalmi se ni za igrati kaj preveč, sploh ko so tako ujati. In v Moldaviji je teh gosi ogromno. Če se boste kdaj za Martina vprašali, od kje toliko gosi, da vse posod za Martinovo lahko dobiš gos, je odgovor preprost, iz Moldavije. Ogromno jih je. Kaj pa tole? No, na to so lahko ponosni. Veste, tole ni kakšen sakralni objekt, ali pa kakšna umetniška galerija, ampak ne. To je preprosto njihova čakalnica. In takih čakalnic je ogromno. In ta ljudska umetnost je tam zelo, zelo izrazita. Nekaj, na kar bi vas opozoril še posebej, je pa streha, pa tistole korito gor, v živo modri barvi. Te modre barve je v Moldaviji ogromno. Cerkve so mnogokrat tako, da imajo te kupole gor na cerkvah v modri barvi. Tole je pa eno jezerce sredi Kišinjeva, sredi prestolnice Moldavije. In sicer tole jezerce je v parku. V park pelje pravzaprav zelo dobra pot, glede na razmere tam, izjemno dobra, ampak do parka. Potem so pa vrata, pa stražar, pa naprej nema z avtom, samo peš greš lahko. Parki so izjemno lepo urejeni, tudi vidi se vse posod ljudi, ki vzdržujejo, grabijo listje, počnejo svega in svačega. In to, kar je presenetilo, je to, da imajo tam navado v parku narediti poroko. Ja, prav ste slišali. Pripelje se kamionček, razložijo ven mize pa stole, pač take mize s belo tančico čez, pa stole tudi v tančice oblečene. Pridejo gostje, ženin, nevesta, še nek uradnik, župnika nismo videli, in evo, ceremonija je tukaj in ne more se izogniti. Mi smo morali in spiti in pojesti in vse. In jaz sem skozi tele objektiv mojega fotoaparata 300 metrov naprej uspel videti še eno tako družbo. Tako da to je zanimivo. Drugač pa Kišinjev. Kišinjev je velemesto. Izjemno hitro razvijajoče se velemesto, ki se pa seveda razvija ob vpadnicah v to mesto in zavzame zelo velike površine. V Kišinjevu se računa nekaj čez 1 milijon prebivalcev. To mesto potem s temi vpadnicami nekako objame tudi zelene površine, ampak to so tam zelo lepo rešili, tako da so naredili vse posod parke. Sprav, lepo, zelo lepo urejeno mesto in
kljub temu, da so me tako prestrašili, da sem kupil eno posebno vredko, ki se jo montira prav na kožo, v katero naj bi spravil dokumente in denar in ne vem kaj, mi tle noben nič žalga ni hotel, ne. Čist navadna svobodna dežela, tako kot pri nas, tako da don't panic, tudi pri nas so že mojemu kolegu ukradli denarnico dobesedno žepa, pa sploh ni vedel. In ko govorimo o Moldaviji, potem ne moramo mimo tele fotografije. To fotografijo boste lahko našli na internetu. To je najbolj razvpita fotografija, kar jih je v tistem trenutku, ko govorimo o največji vinski kleti na svetu. Maiesti Mici. Še en tak vodnjak je s belim vinom, ne, sicer tole pobarvana voda, ne, ki teče okrog, in to predstavlja vhod v rudnik. Dobro ste slišali. Kraj, kjer leži Moldavija, je v bistvu neke vrste savana, izjemno rodoviten, izjemno dosti zemlje in jaz sem šel prav probat in sem v roke vzel to zemljo in sem jo pomendral in v rokah ne ostane nič. Ni kamenčka, nikjer ni kamna. In tam smo videli med ostalim tudi hiše, ki so bile narejene tako, da je bila lesa, to pomeni spletene z lesa, ometane z blatom in pobarvane z algami. Zdaj, veljaki so seveda imeli zidane kamnite hiše, ampak kam po kamen? V rudnik. Njihova zemlja je preveč dragocena, da bi ta rudnik bil v odprtem kopu in tako so naredili rudnik. Tak ta prav, rudnik v hrib, pod zemljo. V današnjih časih to seveda ni več potrebno, ker imamo beton. Rudnik je pa ostal z vsemi svojimi mogočnimi rovi. Na internetu boste srečali vse sort številk, koliko je konkretno v tem Maiesti Mici rovov, no naša vodička je rekla, da jih je 251 km. Od tega je 47 km namenjenih za vinsko klet in od teh 47 km je 14 km, ki so namenjeni za turistični ogled. Okay. Še ena taka malo umetniška, ne. V teh rovih noter imajo tudi vodo in jo napeljejo preko tacgale slapa. To pa zato, da je zračna vlaga med 85 in 95%, ker je to zelo, zelo ugodno za čuvanje vina. No, pa smo pri vini. Tlele imate buteljke in teh je enormno dosti. Evo, še druge take razne vrste. Povedali so, da imajo vzorce vin praktično z celega sveta. 17 držav je takih, ki niso prispevali vzorc vina, ampak nas je potem takoj postavila na trdna tla, kajti od teh 17 je 14 takih, ki vina sploh ne proizvajajo. No in ko se je tako pohvalila, bom nadaljeval prejšnjo misel, samo da tole povem, tule noter imajo vina, ki so namenjena Japoncem. Japonci so zelo hudi vinopivci teh vin, njihovih lokalnih, in steklenica vina dosegajo vrednosti take, da tam tudi do 470 evrov. In ta vina so tle v teh hodnikih, kamor sem tole slikal. Nekatera vina so še dražja in so potem shranjena takole posebne vrste vin. Evo, teh vin je ogromno. Tole steklenico sem pa jaz v rokah držal nekaj cajta. So bile tri. Ampak vodička je povedala, da so eno tako lansko leto oziroma predlansko leto zdaj že, ne, v Kanadi na dražbi prodali za $121,000. Pa sem pa jaz tole flašo lepo na polico odložil, pa se pomaknil na drug del hodnika. Kar je varno, je pa varno. Ja, no,
tale slika je tudi nekaj posebnega. Zakaj? Zaradi tega, ker jaz, gobčen kot sem žensko pobaral, da kje ima pa slovenska vina, ne? Da vidim jaz, kaj ima ona od teh slovenskih vin. In nas je peljala tlele po temle hodniku, temle je zavila na levo noter in ojoj, koliko je bilo tega in mi je začela naštevati, to je to, to je to, to je uno. Tudi cviček je bil, ja, pa tudi modra franklinja, pa tudi merlot, pa tudi teran, pa tudi, mislim, tam je bilo, tako kot je ona rekla, 47 različnih vrst slovenskih vin. Večina je bilo celo takih, ki jaz niti imena nikoli nisem slišal, ampak sem bil modro tiho, da se slučajno ne bi izdal, koliko sem neumen. Ja, no, zdajle bom pa jaz vam pokazal, na kak način smo pravzaprav mi v to vinarno šli z avtomobilom in tole je daš kamera v avtomobilu. Sodi, ki so tukaj, ne vsebujejo vina. Te so odslužili svojemu namenu in so namenjeni samo za turistične oglede, lepo pripravljeni, zloženi. Medtem ko tisti del, kamor so pa steklenice, tam pa je vino in to pravo noter, zorjeno. Takole malo vas bom pustil, da potujete skupaj z mano, ne prav dosti, sigurno ne 14 kilometrov. Jaz sem pa vdahnil ta fajn. Torej, to je tako. V avtomobilu moraš narediti prostor za njihovega vodiča. Jaz sem imel srečo, sem dobil vodičko. In potem se odprave skozi tele hodnike. Najprej se mi je zdelo tako malo, da se peljati skozi dal, pa še vodiča, ja, vsi morajo živeti, ne. Pol, ko smo se pa vozili skozi, sem pa ugotovil, da bi se brez vodiča zagotovo zgubil, ne. Nekam bi napak zavil in vrag si ga vedi, kam bi prišel, če bi sploh kdaj prišel več ven. No, povedali so nam tudi, da ta turistični ogled tega dela, turističnega dela, je pač tak, da so posebej ločili. Včasih je bilo to skupaj, pa so ugotovili, da preveč škoduje vinom in so v bistvu dejansko tale del namenili sam za turistični ogled, kako taka ogromna vinska klet zgleda in vino imajo pa v drugih delih, zaradi tega, da avti pa povišana temperatura pa izpušni plini in podobne zadeve ne vplivajo na kvaliteto vina, da ima vino svoj mir, ker to tudi potrebuje. Dobro, ne bomo si tega gledali do konca, ker bo predolgo in se lahko vrnemo nazaj na tole. Voda. Tole je vodnjak. Zakaj sem to sliko vrstil sem? Zato, da vam povem, da so praktično vsi vodnjaki na tem področju zaščiteni. No, tale je prav posebej lep, jasna stvar, da sem zbral, ampak videti vodnjak tam in okrog njega postavljeno hiško pa nadstrešček ni nič posebnega. To je na vsakem koraku. Se pravi, voda kot vir življenja, sploh v predelih, kamor je malo više, kamor ni reke, je pomembna zadeva in takele arhitekture, ki jih lahko vidimo, odražajo samo to, da imajo ljudje tukaj do te vode en poseben odnos, eno spoštovanje do tega naravnega vira. In mislim, da bi se morali, kar se tega tiče, tudi pri nas kaj navaditi v tej smeri. No, prej sem že omenil to modro barvo streh, cerkev in tlele smo ob cesti zagledali
eno cerkev, ki nisem niti približno vedel, kako se kliče, niti kater kraj je, no, ampak ker sem imel vključeno sledenje in ker sem iz tistega traka točno vedel, kje sem se nahajal, v katerem trenutku, in ker sem vedel, da imam za 58 minut zamaknjeno uro na fotoaparatu, sem kasneje lahko rekonstruiral točno, v katerem kraju se ta cerkev nahaja. Prej sem že povedal, da so to nepregledna polja. Od obzorja do obzorja je eno samo polje, v tem jesenskem času preorano, obdelano, kamorkoli seže pogled, se nekaj dogaja. Moldavija je za približno faktor 1,5-krat večja kot Slovenija. Prebivalcev imajo okrog 3,5 milijone, kar je, če takole malo odmislimo, Kišinjev, ki je pač največji, ki ima cirka milijon, nekako preostali del Moldavije je razporejeno komaj da kaj malo večja naseljenost kot pri nas. In v bistvu tudi pri nas bi lahko imeli tako obdelana polja, ker imamo zelo podobno okolje, ampak pač ne. Evo, še naprej polja in zopet polja in še enkrat polja. In še enkrat polja. In izjemno črna rodovitna zemlja in k poljem sodi traktor. A ste opazili nekaj? Tlele imam jaz 5, 6, 7 slik zemlje, pa nikjer traktorja. Končno tle en traktor. Prvo, kar je ta traktor zelo velik. Za razliko od nas pa vsak med 2 traktorja, pa sta oba v garaži ali pa v skednju, so tle traktori na polju. Traktori delajo 24 ur na dan. Mi smo srečali tudi en kamionček, ki je v bistvu servisna služba za traktorje in vozi okrog sam popravlja traktorje. Tle se izmenjujejo ljudje, traktor ne gre v garažo, traktor dela. In glede na to, koliko je teh polj tam v ozadju, se jih vidi, je začudujoče malo traktorjev. Neverjetno malo. No, moja sopotnica, ki kakšne take drugačnosti nikakor ne sedijo prav na hitro, je htela slikati traktor, ker sem jaz naredil eno dobro sliko traktorja, pa je videla. Jo je prav, tudi jaz ga bom, Pa se postavi stojalo in bomo slikali, Ja, prav, in smo čakali. Pa smo čakali, pa še čakali. Pa je bilo pol ure mimo, pa smo še zmer čakali. Ja, vraga, pa smo pa pospravili, pa smo šli naprej. Tisti traktor ni tako kot pri nas, ki naredi njivo dolgo 100 metrov ali pa 200, pa se obrne, pa prije nazaj, Po mojem traktor prišel enkrat popoldan nazaj, še bi se ne čakali, Rezultat geocachinga. Kako sem zbiral točke, lokacije, kamor sem se namenil? Nekaj iz blogov, nekaj iz tega, kar turistične agencije ponujajo, ampak te stvari so tako uboge, kar tam ponujajo, večina stvari pa s pomočjo geocachinga. Koliko vas pozna geocaching? 1, 2, 3? Malo, No, bom na kratko povedal. Res bom poskušal biti zelo kratek. Geocaching je svetovna igra, kjer je na svetu skrito preko 3 milijone različnih skrivališč, zakladkov, škatlic. V tej škatlici je papirnat lok, v katerega se igralci vpišejo. To pomeni, da so pač odkrili ta zakladek. Zakladke postavljajo ponavadi domačini na mesta, ki so taka, da so vredna ogleda. Vedeti treba namreč, da bodo ljudje prihajali iskati, se vpisati v ta lok in zelo pametno je, da pridijo na kraj, kamor je kaj videti. Zdaj seveda pri teh zakladkih je tako, nekateri so čist brez veze, kaj mene briga kanta nekoga tam iz
3200 km oddaljena, ne? Kanta za smeti. Nekateri so pa izjemno lepi. In tisti, ki so lepi, tisti so potem tudi označeni s tem, da so ljudje rekli, všeč mi je tale zakladek. In tisti zakladki, ki imajo dosti všečkov, so verjetno že zanimivi za pogledati. No, in tole je bil en takšen zakladek. In prišli smo do njega. Tole je vhod. Ta trdnjava je bila zgrajena okrog leta 1500 oziroma eno leto prej. Ja, vanje je šlo lahko nekje do 250 mož. Je bila zelo pomembna v borbi proti Turkom. Turki tega niso nikoli osvojili. Leži pa ta trdnjava tik ob reki Dnester. Dnester je istočasno tudi reka, ki predstavlja naravno mejo med Moldavijo in Ukrajino. In tlele to lepo vidimo, to je z te trdnjave slikano, temu oni rečijo trajekt. Ja? Na eni strani greš gor, vidite romunsko zastavo, ne? Na drugi strani greš dol, tam je ukrajinska zastava, ne? V uni hišici tam noter pobirajo vstopnino za trajekt. Na eni strani je ukrajinska carina, na drugi strani je moldavska carina. In kaj poganja tale trajekt? Ja, ta trajekt nima motorja. Nobenega. Motorji, ki vlečijo ta trajekt sem pa tja, so na obali, na bregu. Prav zanimivo, ne? No, tle so se pa naše težave začele, že na moldavski strani. Seveda v Ukrajino ne moreš iti z osebno izkaznico, ne? In smo lepo moldavskim carinikam ponudili pasaport, ne? Če človek prime pasaport, pa ga ne listati od začetka do konca, pa od konca nazaj proti začetku, pa tako 3-4 puta, ne? Še ko pismo, kaj tle komplicirajo, ne? Pol nekaj zmojujo z glavo in zgine s temi našimi pasaporti, pride nazaj drug možakar, je imel ene 2 špageta na ramah več kot to prvi. In to se je tako ponavljalo, dokjer ni prišel eden, ki je imel zvezdico pa špagete, in pol na koncu je prišel eden, ki je imel 3 zvezdice pa nič špagetov, ne? Ja, in on je nekaj malega angleškega znal. Toliko, da smo razumeli, od kje ste se vi ljudje vzeli. Iz Kišinjeva smo prišli. In pravi, in kako ste v Kišinjev prišli? Pravim, jaz iz Romunije. Napačen odgovor, se obrne in gre. In ti. Pa smo pol urice čakali, pa pride nazaj. Kdo ste vi, kje ste vi, kaj ste, zakaj ste, ne? In pol, kako ste pa not prišli? Ja, normalno, dali smo vse papirje in so nas not spustili, nam kaj gledali, da jih niso. Ne more to biti. In gre nazaj. Pa le prije nazaj pravi, in katere papirje ste jim dali? Ja, in pravim jaz, vse smo jim dali, ne, in pokažem še osebne, ne. In potem onmu prvemu carinarju, tale zvezdicama mi pravi, budaleski, došli na plastički, kartički, in navrne dokumente in smo šli naprej. Njim ni bilo jasno, ker nismo imeli vstopnega žiga v pasaport. No, in ker so nas toliko tele cariniki v Moldaviji zadržali, seveda tale splav ni šel naprej, ne? In to so na ukrajinski strani seveda videli. In na ukrajinski strani smo bili sumljivi, ne? Prvo, kar je bilo, raztovori vse, ne? Naslednja stvar, ki je bila, so pri meni našli inzulinsko iglo. A si vi predstavljate carinika, ki drži v roki injekcijo?
Po moje se mu je Devica Marija pokazala, razumeš, kaj je ono strašnega najdu, ne. Ja, pa ni tako enostavno, ne. Pobral mi je ves inzulin, tam so nas zadržali, cel hudič je ratal z tega, tako da smo izgubili 2 uri s tam. Na koncu je spet prišel eden, ki je imel več zvezdic kot spagetov in je znal dobro angleško, prinesel mi je ves tisti inzulin nazaj, se na veliko upravičeval, jokal tam, da če se mogoče ni zgodilo, da sem bil kaj oškodovan, ker je on končno pogruntal, da to je pa zdravilo in in sploh in na koncu smo šli dalje. In tako smo prišli v Ukrajino. Ampak še preden vam povem od te Ukrajine, vam moram povedati pa nekaj drugega. V Moldaviji znajo nekateri ljudje presenetiti, že ko odprejo usta, brez da bi kaj povedali. Ja, očitno imajo pri njih namesto zobozdravnikov zlatarje, pri nas je od teh zlatarjev pri zobozdravnikih ostala samo še cena. Ok, takole, to je zdaj ta pot do Podilski Tovotni v Ukrajini. Podilski Tovotni je naravni park in tja zahajajo v glavnem turisti, zato ni za pričakovati tistega pravega ukrajinskega življenja, pa smo ga vseeno najdli. Evo, tole je slika, ki je nastala zgodaj zjutraj. Na prvi pogled bi rekel človek tako eno mesto v nebesih, eno na zemlji, vmes pa oblaki, ampak ni čist res, tam je pač megla. V tem letnem času je megla in kar je najbolj hecno, pred 9 uro zjutraj se nihče ne zgane. Nič se ne zgodi. Nič. Veste, kaj se pravi nič? In ko so nas v hotelu tam vprašali, kdaj boste pa zajtrk, smo mi rekli ob 7 uri, je bilo to samo 2 debela uka, debelo je požrla, pa vpraša, a greste kam daleč, ne? Ma ne, pol še enkrat ni bilo jasno, pa pravi, kaj boste ostali, ki je tukaj, pravim jaz, ja, na banko moramo iti, ne, pa ženska pravi, pa se vam pa nič ne mudi, pred 9 uro ni banke. Evo, in smo dobili zajtrk ob 8 uri in pred tem smo šli, pa smo ene par takih slikic poslikali. Za razliko od Moldavije so to tukaj kupole od cerkev zlate. Pa ni, da so pobarvane, ne, zlate so. Lističi zlata so na njih. Ja, neprecenljivo, ne? No, tole je pa še ena zgodba. A kdo ugane, kaj ta ženska z modro ruto počne? Prerokuje, ja. Šlogrca je, bi rekli. No, in tega seveda ni bilo za zamuditi, ne? In sem se jaz usedel tja s tej šlogrci, ne, roko, prosim, ne, ker sem imel v roki telefon, sem jaz pač telefon obrnil okrog in je očitno samo za trenutek videla napise na telefonu, ne, in me takole gledam cajt, me gleda prav, vi boste pa daleč potoval. Ja. In potem me še nekaj časa gleda, pa pravi, Hrvaška, ne, en cajt študira pa v Slovenija. O, ti vraga, ne. No, kasneje se je izpostavilo, ko smo jo povabili na pijačo, ne, in ko smo ji dali 5 evrov, je bilo to več, kot ona lahko cel dan zasluži in je imela dovolj časa, da nam je vse povedala pa razložila. Ampak pri tem smo mi doživeli kulturni šok. Ženska zna vse evropske jezike zelo dobro. Kakorkoli zna ona boljše slovensko, kot znam jaz angleško. In tle smo dobili odgovore tudi na cel kup drugačnih in drugih vprašanj. Namreč v teh krajih se za današnje evropske pojme dogajajo, kar se mene tiče, čudežne stvari. Ljudje pridijo do tebe, me gleda, vidi, da sem turist, vidi, da imam fotoaparat in pravi, take foto. Kaj ta hoče imeti od mene? Take foto. Aha, slikal bi se rad, v redu. V redu, ne, pa ga slikam enkrat, dvakrat, trikrat, petkrat, stopim nazaj k človeku in pravim, kakšen email ali kaj takega, da vam pošljem sliko, ne, no me čudno gleda. Sliko,
poslati elektronski naslov, pravim jaz, ne? Ni treba. Malo prej mi je rekel, da njega slikam, zdaj prav pa da ne rabi slike. Mislim, kaj je to? Ja. In meni ni jasno nič. Tle pri nas, če hočeš nekega zanimivega človeka slikati, moraš dobiti malce nepisno dovoljenje, drugače te preganjajo za zaščito osebnih podatkov. Tam se ti pa nastavijo, pa nanka slike nočijo. No, in tale ženska, ki je sicer nekoč delala kot profesorca na fakulteti, danes pa vedežuje, zaradi tega, ker je napačna politična prepričanja, še je tega tam, mi je razložila, zakaj se gre. To je oblika samopotrjevanja. Ljudje hočejo, da jih slikaš, in če jih slikaš, potem vedo, da so tudi zate še vedno dovolj lepi, zanimivi, kakorkoli že. Torej neke vrste samopotrditev. Vem, da vam je to zelo težko razumeti. Ja, ampak oni so dolga leta živeli v okolju, v sistemu, kjer so ljudje, ki so odstopali po svojih pogledih, po svojem znanju, po svojem načinu obnašanja, bili lahko zelo, zelo hudo kaznovani. In to je pač zdaj ena oblika neke samopotrditve, zaradi katere pa v bistvu ni noben nastradal. In je tega ogromno, masovno, ne samo v Ukrajini, tudi v Moldaviji in tudi v severnem delu Romunije. No, tale Ukrajinka je lepa, ne? Je. Tole sem slikal, pa ne zato, ker se je ona stela slikati za samopotrditev, tlele je zgodba druga. Tale ženska je 2 leti poročena in je hotela imeti poroko, tako, ta prava, biti oblečena. In je ugotovila, da ne more dobiti poročne obleke in da je morala po poročno obleko vse do Kijeva. Pri tem je odkrila tržno nišo. Ona prodaja oziroma daje v najem poročne obleke in se gre tudi malo manekenke odspredaj pred njenim lokalom in se nam je seveda pustila slikati, je že vedela, zakaj se ima kaj pokazati, ne? Evo. Kaj se smejete? Kdo zna pomoč kravo? 2, 3, 4, 5. A veste, koliko krav imajo tam? S tako mozno močjo, kot jo imamo tukaj, v tem prostoru, tle bi vse krave ostale nepomožene, pa še trpele bi. To je vsekakor prizor, ki ga velja ovekovečiti, ker se bojim, da bo tudi iz tistih krajev prav kmalu zginil. Tole pomeni pa konec dneva in treba je bilo poiskati našo naslednjo destinacijo, rezervacijo hotela, ki smo jo naredili preko Bookinga, ampak mi se vozimo, pa se spet vozimo. Navigacija kaže 44 km treba narediti in navigacija kaže 2 uri pa 25 minut. A ste malo zračunali? No, dajte. 44 km, 2 uri 25 minut. To pravi navigacija. Rabili smo 4 ure pa 10 minut. Ceste so makadamske in pri njih poznajo 4 vrste ovinkov. 4. Levega pa desnega, potem še pa ovink navzdol pa ovink navzgor. Dobro, zdaj tole sem se pohecal, ampak dejstvo je, da so na teh makadamskih cestah tako zelo velike luknje, pravzaprav ne luknje, jame, da v njih lahko izgine cel avtomobil. Namreč, jaz sem rekel, z mojo navigacijo nekaj narobe, ne more to za 44 km biti 2 ure pa toliko in sopotnica vzame telefon in gre na Google, to brkla po Google in jaz gledam, kaj počne. Ja, avto je šel sicer naprej, ampak šel čist počasi. Mislim, bi hodil lahko 5-krat hitreje, no. In kar naenkrat se pred mano pojavi avto. Ma, od kje se je vzel pri Bogu Kristusu? Kar naenkrat. Ok, čez 15 metrov sem točno vedel, kje je bil. V eni taki jami, ki ga ni bilo videti.
ker sem bil potem v tej jami jaz. V celi poti sem mislim, da 7-krat ustavil, zato da sem šel z take jame ven peš pogledati, v katero smer je treba se odpeljati z jame ven, zaradi tega, ker je obstajala realna nevarnost, da je takoj naprej nova jama in da bom na vrhu nasedel. Ja? Tako da sem peljal namesto naravnost naprej, tako malo po strani, zato da je bilo tam malo več prostora, da so vsa 4 kolesa sedla, tako da ni bila naslednja jama. No, in po cirka 3,5 ure vožnje smo prišli sredi polja na nek kraj, kamor je navigacija kazala, da bi moral biti naš hotel, pa ga ni bilo. Smo klicali tja, ukrajinsko ne zna, ne jaz, ne sopotnica, una ženska tam na drugi strani očitno ne zna ne angleško, ne italijansko, ne francosko, ne nemško, slišati se samo bah, in plak, telefon dol, in na naslednje klice se ni več javljala, mi pa tam na sredi nju. Kaj zdaj? Ja, nič, kaj. Naprej smo morali iti, kaj smo hteli, in po taki nikakvi poti, brez hotela, brez biti sigurni, kje bomo spali, naletimo na Ok, zdaj se pa malo umirite. Kdo od vas zna cirilico? Tole je namreč v cirilici, tako da o tem kaj narobe razmišljali. Koteleve. Koteleve, to je kraj. Ime izhaja iz tega, da so tam včasih delali kotle, ampak nam to ni prav kaj dosti pomagalo, mi smo rabili pa spati in smo se odpravili naprej, tam je že bila, vzeli smo se nekam, kamor je bilo nekaj osvetljeno, nekaj bolj osvetljenega je bilo, smo rekli, tam bojo valjda ljudje, nam bojo kaj povedali, in zagledamo tisto svetlo, smo rekli, še je Bog, Ja, pa ni bil Bog, ampak je bil fitness. Sodobna stavba s fitnessom in tam so nam pomagali, so nam svetovali hotel, še več, pripeljali smo se do tega hotela, ki je bil celo mnogo bolj poceni kot oni tam pri bukiranju. In način razmišljanja ljudi. Mi smo tja prišli ob 11. uri, povedali smo našo štorijo in dobili smo večerjo. Nič nas niso spraševali, to je pač njim normalno, da v takem primeru zraven prenočišča sodi še večerja. In zajtrk smo tudi dobili in smo šli potem naprej. Naprej, preko meje, nazaj v Romunijo. Na hitro vam bom povedal dogodek. Jaz pripeljem z avtomobilom proti meji, počasi vozim, ker ne poznam meje, ne vem, kje se je treba ustaviti, da nam kakšno neumnost naredil, pa da bomo spet tepeni. Istočasno se zavedam, da je to v bistvu meja s EU, Romunija, naprej, in se nek tle bi znali biti bolj oštri, kakorkoli. In tam preteče en ukrajinski uradnik, tokrat je imel 3 zvezdice, preteče po ženkah dol, ker itak nobenega avta tam ni bilo, in pravi tako, jaz sem rekel, očitno treba iti še teh 10 metrov naprej, pa se tam ustaviti, in naredim še 10 metrov do njega in se tam pač ostavim in mu molim te pasoše, in oni se skloni tako dol, pravi, welcome Darko, welcome Darko. You go home, pravim jaz, yes, ves šokiran. In pokaže tako z roko, kao izvolite, pa tudi pogledal ni pasošev. Se pravi, očitno smo bili cel cajt spremljani in so točno vedeli, kdo smo. Ja? No, na romunski strani, zanimivo, ko so videli, kako smo tle šli čez, smo šli tudi na romunski strani tako čez, da so sam roko stegali, in prišli smo v pokrajino Maramures. To je mogoče za vas malo manj zanimiva pokrajina, zaradi tega, ker je pri njej pridih zgodovine malo močnejši kot kje drugje. Moram reči, da
v tem delu Romunije se je čas ustavil pred 80 leti. Ne čisto. Internet, pa telefonijo, pa energetiko imajo boljšo, kot jo imamo mi. Vse ostalo je pa tako. Evo, voz vprega, slikal sem ga v zadnji, namensko, imam tudi od spredi slikanega. Zakaj sem ga slikal od zadnji? Zato, da vam pokažem, da imajo vozovi registracijo. Vozovi so tam registrirani, tako kot pri nas avtomobili, ne? Ja, pri nas se kregamo, kaj treba traktor registrirati, tam je registriran voz, pa še neki. Brez tistih 3 odbojnikov tam zadnji zadeva ne sme na cesto. Rodna. To je kraj v Maramuresu in ima omejitev hitrosti na 30. Moja izkušnja pravi, da bi na mesto tistega znaka tam lahko narisali kar ovco. Namreč, ker kjerkoli sem srečal omejitev 30, sem naletel tudi na ovce in na koze. Evo, in tudi tle so bile. Tale slika je več ali manj zelo taka tipičen prizor, ki ga lahko srečate v teh krajih. Domačini so pa izjemno prijazni, tako prijazni, da če bi vas nekdo postavil kar direktno tja, bi bili že preveč osladno vsiljivi, ampak počasi se pa navadiš tega, pa se temu prilagodiš. To, kar je značilnost pokrajine, so biserice. To so lesene cerkve. Tale cerkev je cela lesena, kompletno vse. Niti enega žeblja nima. Tudi žeblji so leseni in sicer iz hrastove črnjave. Nekatere so novejše, stare nekaj 10 let, nekatere so popravljali, pa gradili, nekatere so pa zelo stare. No, tole je ena starejša gospa z te pokrajine. Ljudje tam so vsakodnevno v narodni noši. Respekt, spoštujejo narodno nošo. Pa to ne eden, šment, vsi so. Sam med tednom v taki malo bolj pomečkani, pa grdi delovni, v nedeljo pa malo bolj odpravljeni. No, tale dan je bila nedelja in če pogledate tole gospod dol v noge, boste videli obutev njihove narodne noše, ki je narejena iz enega samega kosa svinjske strojene kože. Ja, pa te rekli, kaj nam to staro babo kažeš, ne? Vse pri nas so tudi stare ženske oblečene, tako bolj čudno, ne? Ja? Ja, ampak tele noge pa sigurno niso stare. Ja? Evo, značilnost njihove narodne noše je predvsem ta, da je ruta in krilo, da so usklajenih barv. Vedno. Vedno. Če je krilo rožnato v rdečem, je tudi ruta rožnata v rdečem. In to, kar je recimo bistvena razlika med našo narodno nošo, pa tem, kar se naše recimo prababice oblekle včasih, je ta, da je tle njihova narodna noša do kolen. Nič dlje, raj kakšen prst višje. Do kolen. Ja? In se lahko vse posod brez problema občuduje lepe ženske noge, ki jih današnje ženske tako rade skrivajo v kavbojke. Pri nas. No, tole je pa zelo zanimiva cerkev, zaradi tega, ker ta cerkev je pa najstarejša cerkev tukaj pri njih in v pokrajini Maramures in je bila 2-krat obnovljena in je istočasno tudi najvišja cerkev tipa biserica. Visoka je 78 metrov in vse, kar je kovinskega na njej, je križ, ki je dolg 7 metrov in težak malo manj kot pol tone. Meni sam ni jasno, kako zamenijo tam gor eno leseno ploščico, ko gre k vragu, ampak očitno jo. Zraven je samostan, to je pa tale, ki je pa zgrajen v tem istem enakem slogu.
Ta cerkev je 3 km proč od ukrajinske meje in zaradi, torej ta cerkev, ne, in zaradi svoje višine je to cerkev videti tudi v Ukrajino. To je taka posebnost te cerkve. Naprej. Zanimiv kraj. Ko prevedemo tablo na vhodu, sem jo prevedel tudi v angleščino, pa nazaj v slovenščino, ma kakorkoli prevajaš, dobiš en čuden prevod. Veselo pokopališče. Kako je lahko pokopališče veselo? Ampak dejansko, veselo pokopališče, vtipkajte v Google in boste dobili veselo pokopališče, ta kraj. Kraj je znan po spomenikih, nagrobnikih. Meni osebno je bolj zanimiva tale cerkev, ki je na sredi tega pokopališča in sem jo tudi veselo poslikal. Ampak ja, če je znan kraj po nagrobnikih, bomo raje to pogledali, ne? Nagrobnik izgleda takole. Je lesen, iz hrastovega lesa in je razljan. Tista slika tamle predstavlja učitelja, torej tle je pokopan učitelj. Nagrobnik je novejšega datuma, umrl je leta 2014. Drugod, po drugem delu pokopališča so nagrobniki starejšega datuma. Namreč, tole pokopališče je nastalo tako, da je en umetnik začel delati takale nagrobne spomenike. In potem se je to prijelo in jih je delal in delal in delal. In to je bil stan Jona Patrarasa. Človek je umrl leta 1977, ampak tradicija se nadaljuje, imel je učenca, vajenca, ki je danes mojster. Jaz sem na tem pokopališču iskal nagrobnik od tega Joana Patrarasa, pa ga nisem našel. Prav iskal sem ga naložil zato, da bi ga poslikal, ki je zanimivo, ampak ni ratalo. Smo pa zato tam v živo videli današnjega mojstra, Domitru Poptinku, ker so ravno tam prinesli postavljati en spomenik. Teh spomenikov je tam okrog 800 in razen to, da je tam izrezljana tista podoba, s čim se je ukvarjal, je od spodaj vidite nek napis in tisti napis zna biti tudi precej zajedljiv. V takem, bom rekel, smislu, kaj pa jaz vem, recimo, rad ga malo preveč popil. Ponovadi, recimo, vsaj pri nas je taka navada, da o mrtvih vse dobro, no tam so pa kar na marsikaterem mestu, sicer v verzih, ampak tako malo, bom rekel, okrcali značaj tega pokojnika. Pač taka navada je. No, pejmo naprej, drugače nas bo čas ujel, imamo že zelo malo časa. Zdaj smo v Turdi. Turda je kraj, ki je postal svetovno znan po rudniku soli. Ta rudnik soli ne obratuje več, je zgolj sam še turistična atrakcija. Tole so vstopni rovi, tole je stopnice navzdol. Tlele je ena zanimiva zadeva. Na levi, v tistem robu noter so v živi skali uklesali kanal, v katerega so dali neonko in ta neonka meče žarke na zid, ki je pa tako oblikovan, da je videti kot neke vrste portret. No, to je prva taka fascinantna stvar, ki sem jo videl in mi je vzela kar nekaj časa, da sem si dobro ogledal, ampak če bi vedel, kaj vse me še čaka, bi tekel naprej. Tako kot bomo zdaj mi kar na hitro. Malo bom utihnil, pa sam slike kazal. Lesena ograja, ni okamenjena, ampak je osoljena. Tle gor je bila ena druga posoda, v kateri so
se ukvarjali s soljo, ampak jo je sol pojedla. Kamena sol v vozičku. Tele stopnice so bile stare 2 leti približno, ne, ampak se jih prijemla sol. Ko so rudnik zaprli, so večino teh vozičkov odpeljali za Kovino, 8 jih je ostalo, zdaj jim je strašno žal, ki jim jo kaj pokazati. Sol, ki raste vse posod. Tudi po stropu. Stopnice, malo je treba biti pazljiv, da ne zdrsne. Tole je mogoče zanimivo. Zaradi tega, ker to je eno veliko kolo, uprto v strop in v tla, narejeno za 4 uprežne živali. Na vrhi, vidite, je pa štrik in s pomočjo tega stroja so dvigovali ogromne količine soli iz globin. Tlele se vidi vzorce, ki jih je sol puščala, tako kot je okamenela z raznimi primesmi in potem so se tvorili takile čudni, zanimivi vzorci. Ogromna dvorana v globino. 67 metrov globoko. Tlele vidimo dvigalo. Tjale okrog tistega ovinka na levi, še zmer dvigalo. Je pa pogled takle. Jaz sem bil zelo zavarovan v strop, ki ima čudovite vzorce in sem po tele poti glant šel na drug konc in ko sem bil na drugem koncu, ja, te vzorce sem gledal, ko sem bil na drugem koncu, sem pa šele videl tole, se pravi tam na sredini vidimo tisto dvigalo, ampak vidimo, kako je ta zadeva narejena. Dvorana se razširi spodaj, ne, na vrh je to, kar je, v steno narejeno iz soli so zabiti koli in na teh kolih so deske, po katerih sem šel. Ej, ljudje, jaz sem 120 kila, ste nori, kaj pa če se tole razmaja? Nazaj pa nisem šel, nisem upal. Tlele, kjer zdaj stojim, so bile potem za navzdol stopnice in sem si izbral raj te stopnice, čeprav je bilo to 14 nadstropij teh stopnic. Sem pa pač fotografiral tako navzdol, odspod prodajajo spominke, igrajo tenis, vmes je zaščitna mreža, da komu kaj ne pade na glavo. Ja, tole, tako se spod dogaja. Sol raste, tvori kapnike, vse posod. In odspod ima zabaviščni park za otroke. Sem hodijo tudi astmatiki, ker je ta slan zrak za njih zelo, zelo zdravilen. Imajo včasih tudi kakšne akcije. Mi smo slučajno prišli tja, kjer je na takšen dan, ki so imeli zastonj za upokojence in verjeli ali ne, tudi slovenska upokojenska kartica velja, tako da ne vem, koliko je vstopnina. Mi smo šli zastonj noter. In ko smo mislili, da smo čist na tleh, na dnu, smo prišli do ograje, smo pogledali takole navzdol in smo odspodaj odkrili jezero s čolni in takole zadevo. Izjemno lepo, močno priporočam, da si greste tole ogledati. Če boste le imeli priložnost. Evo, tle sem še gor, potem sem se spravil dol. No, to je ena taka slika. Svetlobe je tam zelo, zelo malo. Če hočemo karkoli posneti, morajo biti časi snemanja na fotoaparatu veliki. Pri velikih časih pa imajo ostrino samo predmeti, ki se ne premikajo. Tale čolnič tle očitno ni take vrste in se premika. In je pač posneto gibanje tega čolniča. Evo, takole izgledajo pol take slike v podzemlju, ki ima zelo malo svetlobe. Tale slika je nastajala 30 sekund, pa se kljub temu lepo vidijo odsevi in vse. Vzdrževanje. Po celi, in seveda varnost s tem, ne, po celem rudniku smo neprestano videli ljudi, vzdrževalce, ki so popravljali, zamenjevali, rihtali osvetlitev, elektriko in vse, kar zraven sodi. Namreč, tle ste verjetno toliko tehnični, tudi nekateri, in veste, da sol kot dober prevodnik pa elektrika nekakor ne grejo skupaj. In tle je lepa slika, kjer se vidi recimo
les, ki je relativno svež, ne, in zraven na pol metra drugega, ki je že poln soli. Ne. Se pravi, dela z vzdrževanjem imajo kar nekaj tlele. Ne. No, to je pa ena taka slika, kjer je bilo tudi treba, zato da bi dobil to sliko, postaviti fotoaparat na stojalo in slikati 30 sekund. In seveda tiste dve dekleta tam nista hteli biti na miru vseh 30 sekund, ne, in se pač tam gibljesta in premikasta in dobimo takele duhove. Zelo je popularno tam se podpisati noter, no, mi se nismo, ker se meni zdi, da to ni lih najbolj kulturno, ampak je pa zanimivo za pokazati ljudem, evo. Takole, se pravi, Turdo smo obdelali, zdaj pa Transfagarasan. To je druga najvišja pot v Romuniji. Vije se vse do višine 2300 metrov. Na vrh, ja, tako da tle na sliki se ne vidi točno, kje je cesta, kje nima. Tudi v živem se ne vidi toliko je zmaličena in na vse možne kraje. Je pa izjemen lep pogled. Evo, tle vidimo tako sliko. Motijo mogoče tisti daljnovodi tam, pa istočasno tudi nosilci od žičnice, ker če se ne da prijeti na njo, se gre lahko žičnico. Tele vijuge so lahko zelo nevarne in ta pot je praviloma po noči zaprta, ni dovoljeno iti po njej, ob prvem snegu pa sploh. Za nameček je na vrhu še jezero in na tej nadmorski višini je zrak drugačen, barve so drugačne, odboji so čisto drugačne slike se da posneti, izjemno lepo je. Koliko je ura? Poldan. Jezero ima celo otoček. Tle noter v tej restavraciji se dobro je. Zdaj pa tako, tisti, ki ste zelo lačni, dajte zdajle mižati, prav? Tam na tisti višini ti ponuja vse tole. Ok. Smo že mimo, dajmo se vrniti malo k zgodovini, pa bomo pa končali. Ja? Tole, kar tle vidite, je jezero Vidrarum. To je umetno jezero in zdajle je prav, da povem par besed o temu. Zgrajeno je bilo leta 1965, zajezili so reko Arges. Jezero ima, ne vem, če si sploh predstavljate lahko, 465 milijonov kubnih metrov vode. Zdaj ne, na tej sliki sploh, ker je bilo obdobje z malo padavinami in se tam na sliki tudi vidi, da je vodostaj zelo nizek. Dolgo je malo več kot 10 km, najširše je okrog 2 km, za potapljače je globoko 155 metrov, ampak to, kar je najbolj pomembno, vsaj meni, je to, da je celotna elektrarna pod zemljo in ne kvari izgleda nikjeri. Vse je pod zemljo. Instalirana moč je 220 MW, kar je ogromno, in letno odda 400 GWh električne energije. Se pravi, to je izjemno pomemben vir električne energije za Romunijo. Evo, tole je pa Đerdap. Đerdapski kanjon, reka Donava se vtisne v ta Đerdap in taka velika mogočna reka v takem kanjonu je seveda impozantna in se mi na tem potopisnem predavanju posvetil tole sliko. Naslednjo sliko sem posvetil pa temu kipu. Ja, pravilno, Rex, kdo je to pogruntal? Čestitke. Rex Decebalus, to je ogromna skulptura,
43 metrov meri v višino, 32 metrov oziroma nekaj malega manj v širino. Decebalus Rex je bil v bistvu zadnji kralj Dacije. Boril se je proti rimskim cesarjem in je ohranil neodvisnost države. Uspelo mu je ohraniti. In seveda to nekako zelo ustreza podobi sodobne Romunije in zato so nekako odobravali, da je nek poslovnež vložil denar v tole in naredil ta spomenik. 12 kiparjev je tale spomenik klesalo 10 let. Podoben projekt so seveda predlagali tudi Srbiji, ampak ga je, da bi na drugi strani reke Donave naredili za nekega njihovega, ne vem česa, ampak ker to ni bila srbska ideja, so jo čisto preprosto zavrnili in je bilo vsega konc. Evo pa smo nazaj na začetku. Toliko.